Abrihu, della Jedolina od Idarie. Je recimo Treka je bila enkrat ena super velika občina, imela 1600 prebivalcu. Danes jih ima 62. Kobilja glava je eno društvo, ki se je rodilo približno 14 let od tega. So bile ene žene, ki so se združile za napraviti ki kulturnega. Ne? Ime je od enega hriča, ki je tam očino brdo. So se je napravilo en kup stvari, recimo, ker tle ni nič drugega realno. Ne? Ma kar se je recimo vse te leta delalo, se je bilo tiste za pregledati stajšne stvari, ki so zanimive, ker Dreka je super zanimiva. Ne? Dobar dan, sam predsednica od Kobilje glave, ki je na društvo. Mi smo prinesli na dan, recimo nazaj, neke naše stare navade. Ande, ker je velika noč, no, ko mi smo imeli navade pirhe narisati. Tle pri nas na mes pirhi pravijo pirhe. Oj Boži me, oj Boži me, tata. Sadilo krompir. Krompir tle v Drek se je sadil. Din je z matiko naredil jamo, otrok mu je pa vrhu krompir v cilju do jamo. A da kar je finil tole delo, za kje pomahal družin, so mu naredili pirho, a da so mu jo ufarbali. Potle je kajšna ženska, ki je bila bolj pridna, ki je bila ufarbana, je vzela in je narisala, ki je ratalo, ki so matiko. Tekrat temi so bili zarisat bolj kajšna halop, kajšan ojka, kajšno, ko se kliče križi, za ki je bil kalvar, an kajšna kakošica, tako kajšan je bilo, so bile tiste. An mi, tekrat so nam šenkali, so s čebulo tekrat farbal, za tle nis kupu s čebulo farbali, in so nam dali toliče, in te potle pero so jih aj snijedli, zak so ti dali eno i cene deset. Mi se imamo radi, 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 mi se imamo